Nahajamo se v prostorih SD Ribnica. Znani so prvi neuradni rezultati lokalnih volitev 2018, rezultate za župana že nekako imamo. Kako komentirate? Torej, rezultati za župana so mogoče malo nepričakovani. Glede na izid, ugotavljamo, da je Samo Pogorelec zmagal. Kar se mene tiče, so rezultati pričakovani, glede tudi na kampanjo, ki sem jo vodila. Samo Pogorelcu pa iskreno čestitam v svojem imenu, v imenu mojih sosvetnikov ali pa sokandidatov za svet in pa upam, da bomo dobro sodelovali. Na število mandatov za županski svet moramo še malce Tako je. počakati. Pardon. Kaj pa pričakujete? Ja, pričakujemo vsaj enega več, kot smo imeli do zdaj. Če bo pa še kaj več, bo pa uspeh.